Danes v novicah med drugim 100 let zlatih olimpijskih medalj Leona Štuklja, četrti rojstni dan Hiše dobrot Bele krajine, nov sistem zbiranja komunalnih odpadkov. Lepo pozdravljeni. V letošnjem letu in v duhu prihajajočih olimpijskih iger v Parizu je spomin na Leona Štuklja, telovadca, olimpionika in svetovljana še toliko bolj živ. Pred 100 leti je v Parizu postal olimpijski zmagovalec v mnogoboju, prejel pa je tudi zlato medaljo na drogu. Ob tej priložnosti so v Dolenjskem muzeju pripravili razstavo, ki je na ogled kar na glavnem trgu in nosi naslov Leon Štukelj – od Pariza do Pariza. Leon Štukelj je prvi Slovenec, ki je osvojil zlato olimpijsko medaljo in do danes še vedno najuspešnejši pobiri po številu olimpijskih medalj, kar se tiče slovenskih športnikov. Predstavili smo njegovo vlogo oziroma njegovo dejstvovanje na olimpijskih igrah z poudarkom olimpijske igre v Parizu. Zelo pomembna je tudi njegova povezava z rojstnim Novim mestom. Postal je tretji častni občan Novega mesta, nekako je zaživel, bomo rekli, po letu 1968. Zelo rad si je vračal v Novo mesto, zelo poudarjal, da mu je Novo mesto, rodno mesto, zelo blizu, da ga ima rad in da se tukaj dobro počuti. Zametki te razstave pa segajo že v leto 2018, ki je bilo v Dolenjski prestolnici posvečeno prav Štuklju in ga je spremljal slogan Zdrav duh v zdravem telesu. Z županom sva se vsak po svoje zavezala. Jaz kot direktorica muzeja najprej, da predmeti ne bodo šli v depoje, ampak da bomo skrbeli za to, da lik Leona Štuklja obudimo vsake toliko časa oziroma da ne bomo pustili, da bi spomin nanj zamrl. Župan pa se je zavezal, da bo v prenovljenem narodnem domu na ogled stalna razstava o Leonu Štuklju. Odprtje te razstave so sicer spremljali še številni drugi zanimivi dogodki, med drugim tudi pogovor še enim legendarnim slovenskim telovadcem Mirom Cerarjem. Z Leonom sem se potem srečil večkrat, on je tudi obiskal nekatere nastope naše in seveda sva midva potem veliko krat bila skupaj in sva hodila tudi po raznih krajih, kjer sva imela veliko razne intervjuje, predstavitve. Poleg tega jo je družilo tudi dejstvo, da sta bila oba pravnika. Prvič ga je spoznal že zelo zgodaj na njegovi športni poti. Največ je bilo pa tega preko ustnega izročila. Tako da smo bili zelo navdušeni, mi mladi trojci, takrat smo telovadili in smo se pravzaprav naslajali nad temi čudovitimi zgodbami, kako so potovali, kako so delali, trenirali in podobno. Razstava Leon Štuklj od Pariza do Pariza bo na glavnem trgu na ogled do 15. avgusta. Do začetka največjega športnega dogodka tega poletja otvoritve olimpijskih iger v Parizu nas loči še 16 dni. Na igrah bo nastopilo 10.500 športnikov in športnic iz več kot 200 držav, ki se bodo pomerili v kar 329 disciplinah. V Parizu bo slovenska odprava štela 90 športnikov. V katerih disciplinah imajo največ možnosti za uspeh oziroma koliko kolajn si lahko obetamo, smo spraševali na ključno mimoidoče v Novem mestu. Mojem kar dosti, mi smo kar dobra ekipa, mislim, kakor smo majhni, smo v športu odlični. Ne, tri. V katerih športih? Plezanje, med diska, pa eno še že nekje, ne vem še morda kje. Morda odbojkari? Ja, točno odbojkari je tudi lahko, ja. Je naša Janja Korošica, mi smo z Koroške. Janja mora zmagati, to sploh ni debate o tem, to je naša. Tri. Ja, sigurno bodo ene dve. V kateri disciplini športu? Kaj so že, plezavka, Janja Garambert. Pa ne vem, pa morda še kakšno presenečenje. Vse, kar je možno. Aha, v katerih športih predvsem? Rokomet. Ja, še katera individualna? Ne, skupinske športe spremljam. Tri, saj.
Vsaj tri, v katerih športih? Madona. Ja. Tek, plavanje, ne vem. Kje imamo mi možnosti? Ja, kakšna atletika, sigurno. Zdaj, škoda zaradi košarkašov, ne? Odbojkari morda? Odbojkari pa definitivno, ja, to pa sigurno. Sogovorniki torej verjamejo v uspeh naših športnikov in športnic in napovedujejo osvojitev treh olimpijskih kolajn. Eno več, pa ne kolajn, temveč let, pa v Metliki uspešno deluje Hiša dobrot Bele krajine. Na enem mestu dobite vse turistične informacije in tudi belokranjske dobrote lokalnih ponudnikov. Ob četrtem letu delovanja so za rojstni dan pripravili Dan Hiše dobrot. Na Metliškem trgu je bilo znova zelo pestro, obiskovalci so se lahko tudi odžejali in najedli. Leto se predstavlja na Dnevu Hiše dobrot kar 12 ponudnikov. Zadovoljni smo z udeležbo, imamo tudi ponudnika hrane, krati pa za otroke pester program, poslikava obraza, gospa Breza nas je obiskala, odrasli pa uživamo ob zvokih Dixie Shop benda. Idejo o povezovanju, skupnosti in sodelovanju so razvili v Zavodu za turizem, kulturo, šport in mladino Metlika. Je to zgodba pridnih belokranjskih rok, pristnih belokranjskih ponudnikov in Dan Hiše dobrot nekako uteleša to pristno belokranjsko druženje. Hiša že od samega začetka pridno raste, ponudnikov je vsako leto več, trenutno združujemo več kot 80 ponudnikov iz cele Bele krajine. Ki se v svoji hiši odlično počutijo. Super, kot lokalni ponudnik podpiram tak projekt. Smo zadovoljni, naši produkti se prodavajo, dodatna promocija. Skratka pohvalen. Hiša dobrot se dobro razvija in uspešno prodaja naše izdelke in mi smo skratka zadovoljni. Zelo dober projekt. Meni je zelo všeč, da se tak povežemo tudi mi med sabo. Sami proizvajalci, pridelovalci se dobimo, pa se malo pogovorimo. Veliko se ukvarjamo tudi z promocijo naših ponudnikov, naših izdelkov, Bele krajine kot take. K temu veliko pripomore to, da je Hiša dobrot tudi turistično-informacijski center. Organiziramo izobraževanja, pridobivamo evropska sredstva, ki nam še olajšajo, da smo našim ponudnikom čim bolj v pomoč. Vse najboljše tudi v prihodnje. V zadnjem delu daje pa bomo pozornost namenili okoljskim temam. Ločeno zbiranje frakcij komunalnih odpadkov v Sloveniji je kljub dokaj jasni zakonodaji še vedno precej neučinkovito in pod pričakovanji. V komunali Novo mesto si prizadevajo za povečanje deleža ločeno zbranih odpadkov in znižanje deleža odloženih mešanih komunalnih odpadkov. Zato so v nekaterih občinah že uvedli individualni način zbiranja odpadkov. V treh od osmih občin, ki sodijo pod okrilje novomeške komunale, občani zbirajo in ločujejo odpadke po novem sistemu. Torej od vrat do vrat, ki ga v večini občin po Sloveniji poznajo že leta. Prednost je seveda, da je individualna odgovornost, da vsako gospodinstvo poskrbi za svoj zabojnik in za svoje odpadke, da pravilno odlaga odpadke. V Žabji vasi je pilotni projekt, ki zajema 242 gospodinstev, zaživel s 1. januarjem letos. Komunalni delavci po individualnem sistemu odvažajo mešane komunalne odpadke, ki jih občani odlagajo v zabojnike in vreče z odpadno embalažo. Odzivi so zelo dobri, poudarja Balabanič. Zbrali smo 40% manj mešanih komunalnih odpadkov, te treba odložiti oziroma najprej obdelati pa odložiti, pa 20% več embalaže, kar nam je bil tudi cilj. Ja, določene nejasnosti so še. Sprav ne vejo še, kje točno vreče pustiti, eni imajo čist direkt pred hišo, treba pa dati malo pred zraven ceste, sprav mi, ko gremo čez, da sem na hiter teče zadeva. Ne moramo se ustaviti, ne moramo mi hoditi do vsake hiše, bo preveč zmede in ne bo vredo. V središču Šentjerneja je pilotni projekt stekel s 1. aprilom. Doslej so pogosto povzročali nejevoljo polni neurejeni zabojniki na ekoloških otokih. Zdaj pa vidim, da so ljudje, ki prihajajo do nas, pozitivno
presenečeni, pravijo, to je pravi sistem, mi smo doma red, lepo, ni več tistih kupov smeti in še celo pominejo drug drugega, kdo nekaj uredi in kakšen je skupaj sistem. Pri delu smo zmotili občana na starem sejmišču, ki je v zabojnik za biološke odpadke ravno odlagal ostanke žive meje. Doma ima vse tri zabojnike. Najmanj je mešanih. Največ je bioloških? Ja, mešanih je pa najmanj. Se vam zdi, da bo komunala s tem sistemom dosegla večjo ozaveščenost, da bodo ljudje bolj ločevali odpadke? Ja, mislim, da bojo, če bojo kaj kontrolirali. Ekološki otoki pomenijo nižje stroške, pojasnjuje direktor javnega podjetja. Tudi za komunalo bodo višji stroški, ko gremo v individualno zbiranje odpadkov, vendar v drugi fazi, ko bomo pa občanom ponudili možnosti manjšega ali večjega zabojnika za mešane komunalne odpadke, bo pa tudi položnica nekako v različnih cenah. Se pravi, če bo nekdo zbral manj mešanih komunalnih odpadkov, tudi manj plačo. Pilotni projekt sicer izvajajo še v Straški občini. Na županih in občinskih svetih vseh osmih občin je torej, ali bodo iz pilotnega obdobja v prihodnih 4-5 letih prešli na zamenjavo vseh zabojnikov, posodobili ves avtopark komunale in se kadrovsko okrepili, dodaja Kekec. Odpadke pa so zbirali in jih odstranili tudi iz reke Krke. Dolenjska lepotica je danes mnogo bolj čista kot pred desetletji. K temu so pripomogli številni dejavniki, zagotovo pa tudi potapljači. Tokrat smo jih obiskali na 32. tradicionalni ekološki čistilni akciji SUP Eko Krka 2024, ki jo prireja novomeško potapljaško društvo M3. S tovrstnimi prostovoljnimi čistilnimi akcijami so začeli že leta 1993. Z leti se je to nadgradilo z ozveščenjem prebivalcev s pomočjo komunale, ki kosovne odpadke odvaža, zavzetostjo samih potapljačev, ribičev, smo v teh letih uspeli kar velik teh odpadkov iz Krke odstraniti. Odziv na njihovo akcijo je vedno zelo dober, tudi tokrat ni bilo nič drugače. Obiskali so jih tudi prijatelji iz Kamnika, Krškega in Bleda, ki se na povabilo vedno radi odzovejo. Dobra družba, dobri gostitelji, lep potop, to so vse stvari, za katerih hodimo iz drugega dela Slovenije v Novo mesto. Ozaveščenost ljudi o čistoči narave in okolja je danes neprimerno boljša kot nekoč. Vsako leto je bolj čisto, ampak vsako leto se nekaj najde. Neverjetno, čeprav to delamo že leta in leta, ampak vsako leto je nekaj novega, kar te lahko presneti, kar nisi pričakoval. Tako da je to zelo zanimivo. Odpadko se še kar najde, sem pa vesel, da se je opazil premik, tako da nekih odpadkov novejšega datuma ni več toliko. Tako da, če bi se hudomošno izrazil, sem vesel, da ne rabimo nič delati. Čeprav še vedno se najde, ampak so večinoma starejšega datuma. Danes se vsi, ki aktivno živijo z reko, srečujejo še z eno večjo težavo. Ker voda je medije neobhodne za naše življenje, je pa tudi po drugi strani pa neprijeten medij, ki je vse torej kemične sestavine in razne take tekoče polucije absorbira, razreči, ki so pa veliko krat večji problem, kot so tele kosovni odpadki. Na to posamezniki ali razne nevladne organizacije nimajo vpliva, kar pa ne pomeni, da bodo potapljači prenehali svojimi plemenitimi dejanji. Med slednjimi so to tudi čistilne akcije. Žalostno je pomisliti, da narava govori in da človeški rod ne posluša, je nekoč zapisal francoski pisatelj Victor Hugo. Spremembe v naravi, ki smo jim priča, nas opozarjajo, da je človekova odgovornost na resni preizkušnji. Bodimo modri in do jutri vse dobro.